Po aprilskem uspehu naših raziskovalcev, profesor dr. Maruše Bradač in akademika profesorja dr. Francija Forstneriča, se na Fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani znova veselimo pridobljenega ERC projekta. Tokrat ga je to pridobil profesor dr. Bojan Mohar, ki je bil uspešen na razpisu Synergy Grants, kar je prvi pridobljen projekt iz tega razpisa za Slovenijo, za kar profesor Moharju iskreno čestitamo. No, projekt je projekt, ki bo modeliral pretok tekočin, pretok vode in prenos, recimo, kontaminantov po kraških omrežjih. No, v tem projektu sodelujemo štirje nosilci, poleg mene iz Ljubljane, tudi kolegi iz Francije, Švice in Španije. Kras je vir pitne vode in tudi vode za industrijsko uporabo. Približno 25% svetovne populacije pije vodo, ki je kraškega izvora. Pri tem pa prihaja tudi do možnih težav in seveda namen znanosti je predvideti dogajanja v kraškem svetu, ki bi se morda lahko zgodila zaradi spremenjenih razmer. Vemo, da imamo zdaj podnebne spremembe, večje suše, večje ekstremne padavine. Torej, naš opis kraškega sveta naj bi omogočal predvidevanje, kaj se dogaja v res ekstremnih razmerah in tudi služil potem tudi tem političnim upravljavcem vodotokov. Bojan Mohar je doktoriral na Univerzi v Ljubljani leta 1986 pod mentorstvom profesorja dr. Tomaža Pisanskega in na Fakulteti za matematiko in fiziko je leta 1996 tudi postal redni profesor. Med letoma 2003 in 2005 je bil tudi dekan naše fakultete. Potem pa se je preselil v Kanado na prestižno univerzo Simon Fraser v Vancouveru. Raziskovalno se Bojan ukvarja s teorijo grafov. To je zelo uporabna in v Sloveniji tudi zelo razvita veja matematike. Ne samo na Univerzi v Ljubljani, ampak tudi recimo na Univerzi v Mariboru in na Univerzi na Primorskem. Modelira različne procese, tako v naravi kot v družbi, na primer kemijske vezi, promet, prijateljstva na družabnih omrežjih. Tudi ta Synergy projekt, KARST, kot se imenuje, je povezan s teorijo grafov in seveda tudi drugimi znanostmi. Gre namreč za izrazito interdisciplinaren projekt, s katerim bodo modelirali kraško povodje. Raziskovalni uspehi na naši fakulteti so plod dolgoletnega sistemskega in kvalitetnega dela. Skozi strog in zahteven evalvacijski proces ERC projektov se kaže naša raziskovalna odličnost. Želimo si, da bi pridobljeni ERC projekti v slovenskem prostoru spodbujali ambicioznost in globalno prodornost našega akademsko-raziskovalnega prostora.